Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Naš tokratni gost je zgodovinar dr. Jože Dežman, ki bo predstavil svojo novo delo, novo knjigo. Seveda pa bova se z njim sprehodila tudi po vseh teh dogodkih okrog zmage v drugi svetovni vojni. Lepo pozdravljeni v našem studiju. Dobar dan. Pred kratkim ste dokončali ta doktorski študij, ne? In del tega je tudi ta knjiga, ne? Je, če se ne motim. Ni bilo lahko, a smo obstali in stojimo, titoizem, porast nasilja. Ja, glejte, jaz pravzaprav letos obhajam tudi 60 let in pred 10 leti sem napisal knjigo S pravno ljubeznijo z rdeče ledene dobe. In v življenju se včasih zgodi človeku tako, da se nekaj časa ukvarja s stvarmi, na katere, recimo, pred 10 ne bi računal, ampak dejstvo je, da je ta problem, ki zajema seveda na en način vstop v hudo jamo, tako sem tudi uvodno poglavje naslov ven iz hude jame, ven ne moreš iti, če ne veš, da si na dnu. In ta vstop v hudo jamo je bil razmeroma naporen, treba je bilo odstraniti le nekaj pregrad od stran tega in še v hudi jami to še nismo do dna. Ko bomo izkopali vse žrtve predvidoma do 48 metrov globine, se pravi še 33 metrov, je to lahko 2500 recimo človeških življenj, ki so tam ugasnila. Zdaj ta knjiga pa načenja povojni časa, se pravi čas recimo po amnestiji. Ta tako imenovana amnestija je bila 3. avgusta 45 in čas potem, se pravi še 5 ekstremnega nasilja z skoraj vsakodnevnim ubijanjem ljudi na meji, na sodiščih, v zaporih, kar tako, končno. In potem pa seveda dolgoročno ubijanje temu, čemur se reče genocid kot socialna smrt. To pa pomeni, da opisujem ta titoistični apartheid ali pa, če lepše rečemo, množično diskriminacijo, segregacijo in stigmatizacijo v bistvu 100 000 Slovencev, če vzamemo, da je ena taka prioriteta režima ali pa en temeljnih ciljev permanentne revolucije ali pa permanentne državljanske vojne titoizma proti slovenskemu narodu oziroma proti vsem narodom Jugoslavije, je bilo naprimer zmaga v vojni proti veram in cerkvam, so bili katoliki vsi po vrsti drugorazredni. In še leta 1974 imamo ukaz, da če otrok hodi k verouku, ne sme iti v pedagoški poklic. In če gremo potem navzdol, pa se potem ta piramida drugorazrednosti zoži naprimer na vse nekdanje arestante, na vse nekdanje razredne sovražnike, tako imenovane, to je pa recimo 60 000 zaplemb premoženja in dodatek potem je na vse umorjene med vojno in po njej, pa smo spet pri tam nekje 25 000 umorjenih in družinah in pridemo do tega, da je temeljni spor, ki ga tukaj imamo, v slovenski družbi je, da imamo del družbe, ki še kar izpolnjuje ukaz Zorana Poliča iz pomladi 45, zravnajte zemljo, vse grobove okupatorjev in domačih izdajalcev, če temu tako rečemo. In smo tukaj, se pravi, ta knjiga nadaljuje to raziskavo, ki nas mora pripeljati do resnice in potem se pa lahko pogovarjamo naprej. V v tem mesecu maju, verjetno tudi še v naslednjem mesecu, zdaj se je že veliko teh proslav ob koncu druge svetovne vojne zgodilo, nekaj se jih še bo. Kako vi gledate na vse te slovesnosti, ki so se zgodile, pa tudi na retoriko na samih teh slovesnostih? Recimo, sam sem prisluhnil govoru predsednika državnega zbora, gospoda Berljaza, ki
verjamem, da tisti, ki so sedeli tam v prvi vrsti iz tistih tako imenovanih borčevskih vrst, niso bili najbolj zadovoljni z njegovim govorom. Kaj, jaz bi rekel, hvala Bogu, da je demokracija. Ne? Jaz mislim, da temeljno olajšanje, ki je, da se ne more več laži prodajati tako, da bi mogli vsi jo poslušati in molčati, kot je bilo včasih. Drugo, zanimivo ugotovitev je, da ta trdi, trdoroki del ali pa trdobučni del teh nekdanjih partijskih lažnivcev so kar naenkrat postali narodno osvobodilni lažnivci. Ne? Se pravi, če je bilo leta 75 se postavi kip revolucije in ljudstvo koraka pobožno k templu revolucije, zdaj ta templ revolucije je pozabljen. Ja, pa tudi recimo, kakšen partizan umrl, ne, recimo, ali pa spomeniča, so rekli, da je umrl spomeničar, ne, in, ali pa prvoborec in revolucionar. Vsa srca so bila za revolucijo. Kar naenkrat nastopi revizija, če je že tisto bila revizija, ne, zdaj nastopi revizija revizije, noben od vseh teh govorcev ni uporabil pojma revolucija. Noben ni uporabil pojma stalinizem. Noben ni uporabil pojma zmaga revolucija. Ne? In za kaj tazga bi jih včasih iz partije vrgala. Ne? Milan Kučan, na primer, je uporabil izraz, da ni bilo lepo, da po vojni ni bilo takih, tako da bi se zmenili, kakšen režim hočemo. Ne? To pomeni, da je dal prav vsem proti komunistom, ki so rekli, da je komunistična partija zlorabila upravičen upor za revolucijo in za prisvojitev oblasti. Se prav... Kakšno vlogo igra recimo tu Rdeča zvezda, ne? Ki je Milan Kučan govoril, ne? Bivši predsednik, so bili zadaj otroci, nek pevski zbor, oblečeni v nekaj podobnega kot Rdeča zvezda. Ne? Ah, poglejte, to je proces tega, jaz bi rekel, te maškarade, a ne? Ali pa karnevala, a ne? Ali pa orgi, ki bo še en čas trajal. A ne? Bo pa počas postal nespodoben. Ne? Tudi na avstrijskem Koroškem so stari nacisti se srečevali kar en čas, pa tudi recimo Heimatdienst s temujno retoriko, ki jo zdaj počas opustil. Ne? Jaz bi rekel, da so kljub vsemu, no, je letos ta trdobučni, očitno gre za eno igro, no, pač imaš ta hardkor, ki zanika zločin, zanika revolucijo, zanika vse in imaš pa to retoriko, recimo, kljub vsemu je tudi Miro Cerar v Ajdovščini to vlado označil kot eno lopovsko in zločinsko oblast, ne, je že omenjeni gospod Brglez le zelo poudaril to breme nepokopanih, umorjenih, a ne, ki ležijo na slovenski zemlji. In se pravi, in tudi Milan Kučan je tukaj po švejku bežina vnaprej pripravljene zgodovinske položaje. A ne. Ampak ves ta beg je beg nikamor. A ne. Ker če hočemo živeti v miru, moramo pokopati mrtve, moramo priznati zločine. Jaz bi rekel, da se dogaja en proces podoben, da ste v Avstriji so razvili mito v Avstriji kot prvi žrtvi nacizma. Ne? Pa je potem v 80-ih letih prišel primer Waldheim in zdaj je pa uradno sprejeto dejstvo, da ta laganje v Avstriji kot prvi žrtvi nacizma je konca. Ne? Oni so mit šuldik, so krivi. A ne? Uh-huh. In ravno tako, jaz mislim, da je za dost argumentov, za dost tudi govorcev, ki to povedo, da je bila revolucija, da je komunistična partija zlorabila partizansko gibanje, da se najhujši zločini godijo po drugi svetovni vojni. In počas smo začeli oblikovati normalna vprašanja. Kakšno je to osvobodilno gibanje, ki več pobija Slovence kot okupatorje? Kakšno je to osvoboditev, če imaš dve koncentracijski taborišči v Šentvidu in Tehareh, se najhujši uničevalni koncentracijski taborišči vseh treh totalitarnih režimih. Kvota smrti za Slovence v Šentvidu in Teharjih je okrog 90%. Kakšna je to osvoboditev, če se uniči demokracija, če se sistematično uničuje zasebna lastnina in podjetništvo, zasebna gospodarska pobuda? Kakšna je to svoboda, če se permanentno uničuje kmetstvo in zlasti seveda dolgoročno in sistematično kršenje vseh temeljnih človekovih pravic. To so pa vprašanja, ki so v igri
In če lahko povemo anekdoto, ko je Nemčija je leta tam nekje 55 prepovedala komunistično partijo, ko sem z enim od nemških veleposlanikov o tem govoril, je rekel, veste, jaz jih danes ne bi prepovedal, boš, da jih vidiš. Ne? In vse to, kar ste zdaj omenila, ne? Vsa ta maškarada, ki smo ji bili priča, ne? Je imenitno pokazala cel kup te patološke obolelosti, a ne te nagnjenosti k laži, potvarjanju. Ajdovska vlada ni prva vlada, zadnji boj druge svetovne vojne, niso Napoljani, ni osvoboditev in tako naprej. A ne. Skratka, obramba pred temi lažmi more v dobiti tako mesto, da bomo v teh laži ozdravljeni. No, ni osvoboditev. Zaključila se je druga svetovna vojna, poraz nacizma in fašizma, nacionalsocializma in fašizma, ampak prišel je komunizem. Ne? Poglejte, Nemci imajo letos razstavo... V teh državah, ne posod, mimo grede. Ja. Razstavo v zgodovinskem muzeju, ki ima naslov Niederlage Befreiung Neubeginn. Ne? Se pravi, trije pojmi so. Poraz, osvoboditev, nov začetek. Leta 45 je poraz nacionalsocializma, je zmaga titoizma ali pa stalinizma slovenskega, jugoslovanskega, ni pa osvoboditev. Bil je nov začetek, ki je se pokazal, da je bil to en abortiran začetek. Zgodovina je ta začetek abortirala. In letos imamo pa to imenitno priložnost, da sočasno slavimo 25-letnico. Poraz komunizma, osvoboditev od komunizma in nov začetek. Ker pa zdaj, glede na to živahnost teh lažnivih kljukcev in teh ponarejevalcev zgodovine, ali pa jaz bi rekel, da imamo inštitute za najnovejšo zgodovino, ne, ki se piše vsak dan sproti, ampak kljub vsemu je ta pojem novega začetka tist ključni pojem. Se pravi, osvobodili smo se leta 90 od komunizma, zmagali smo nad komunizmom, tranzicija nam pa kaže, da ta nov začetek ni bil najbolj uspešen. Se pravi, je vsak od nas v demokratični skupnosti zadolžen, da prispeva k temu, da bomo tranzicijo končno le sklenila. Ne? Ampak spada to zraven. Normalno govorenje, da poraženci nam skušajo nekaj dopovedati. Skušajo nam dopovedati, da ni res, da so poraženi. Ampak vsa ta scenografija, ne, vse te, jaz bi rekel, Potjomkinove vasi, ki nam jih ponujajo, pa govorijo bolj o njihovem obupu. Ne. Vse se pred bremenom resnice umikajo. In tisto, kar bo seveda odlikovalo to slovensko tranzicijo, bodo temeljni odgovori na ta vprašanja, ali pravna in demokratična država pokople mrtve ali ne, ali pravna in demokratična država je sposobna obsoditi zločinski sistem in odškodovati žrtve, sočustvovati z njimi. In na vse zadnje, ali smo kot narod sposobni odgovoriti na tisto temeljno vprašanje. Slovenci smo veliki zmagovalci 20. stoletja. Če smo zmagovalci, moramo biti svoje prednike v njihovi veličini in z njihovimi slabostmi. Ne? In letos imamo tudi stoletnico Soške fronte in tudi prva vojna nedvomno vrže stari svet stečajev, se prevali v drugo vojno, druga se prevali v hladno vojno. In tukaj je, tako je, tako je stoletje, ampak Slovenci iz njega izidemo kot zmagovalci. Z državo, z demokracijo in s polno odgovornostjo, da se s to svojo zgodovino srečamo. In del skupne Evrope smo, ne? Ja, in, ampak kljub vsemu, kaj je nauk teh, vseh teh spominov na prvo vojno, vojna je zlo. Ko bomo zdaj še mirno začeli z drugo svetovno vojno, zlo je vojna, zlo je revolucija, zlo je državljanska vojna, zlo je totalitarni sistem. Ne? Potem bo pa pogovor lažji. Ko je dva totalitarna sistema zamenjal eden, ne? Drugi, ne? Tretji, ja, recimo. Tretji, ne? Ja, seveda. Ne? Zdaj,
Ampak tako je. No. Ja. Skratka, to je ta dolgoročni proces, ki pa kljub vsemu kaže, da je, poglejte, že samo srečanje, simbolno srečanje dveh predstavnikov veteranskih organizacij s predsednikom republike na protokolarni ravni dve strani državljanske vojne vzpostavi. Peter Sušnik in Mitja Klavora. Mitja Klavora, ja, ampak... Borci in na drugi strani Nova zaveza. Ne? To pomeni, jaz bi rekel, spremem, to je simbolno srečanje. To nista reprezentanta, ne drugi reprezentativna, niti verjeten, ni predsednik republike, medijator. Niti nista udeleženca druge svetovne vojne. No, ampak vojne, kljub vsemu gre za veliko simbolno gesto. Skratka, imamo dve slovenski vojski, v bratomornem spopadu, o katerem se je potrebno pogovarjati. V Sloveniji je okrog 30 tisoč žrtev bratomornega spopada, to je 2% prebivalstva, to je ravno tok, kot je mrtvih v španski državljanski vojni, kot je mrtvih v ameriški državljanski vojni. In to preprosto pomeni, da je to eno staršansko breme. A ne, če upoštevamo, Španci so približno z nami, v predelavi svoje državljanske vojne. Američani pa vidite, da tudi po 150 letih pravzaprav še zmerom ni odgovorjeno vprašanje, ali so črni državljani Amerike res osvobojeni in enakopravni ali niso. Ne? Problem pokopov je bil tam zelo pereč. Po 50 letih so na Arlingtonu postavili prvi spomenik obojima. Ne? V Španiji ta hip, poražena republikanska stran je pri prekopih, izkopih posmrtnih ostankov na isti ravni, kot smo mi. Naprimer, poskus prekopa Garcia Lorca, slavnega pesnika, se vleče že nekaj leta. Ne? Tako kot mi, recimo, iščemo te grobove, kaj pa vem, recimo, če bi iskali Erliha natlačena, končno tudi Rupnika, zdaj, Hacina in tako naprej. Ne? Hribar, ja, ne? Za konca Hribar. Ne? No, se pravi, ampak tukaj so te zgodbe, ki to dolgo travmo, ne? Skratka, to je v bistvu, kljub vsemu je to za Slovence zdravilno. Mi preveč mazohistično sebe obravnavamo. Obremenjen smo z velikim bremenom travmatskih dogodkov, z velikimi zločini, z mnogimi tabuji in potvorbami in ni drugega, kot da korak po korak odpiramo te teme, ki so nam nelagodne, ki bolijo. Ampak, in se o njih pogovarjamo. Čeprav pa slišimo, da se naj ne bi, da naj bi to pustili samo zgodovinarjem, ne? Ampak če grem zdaj jaz nazaj svoja osnovnošolska leta, jaz o teh stvareh zagotovo nisem nič vedel, ker mi niso ne zgodovinari, ne učitelji zgodovine povedali, ne uradna politika, mi ni ne o povojnih pobojih nič povedala, mi ni povedala ne o golem otoku nič, ne o tem, kar so ženske pretrpele v Reichenburgu, ne nič. Praktično potem 85. leta, ko sem se kot odrasel že začel zanimati, sem pribiral mladino, sem kaj izvedel, ne, o kakem golem otoku ali pa potem o procesu JBTZ. Torej, zdaj, ta isti ljudje, ki so meni takrat lagali, ne, da se ni nič kaj takšnega zgodilo, niso nič o tem govorili, pravijo, da če mi zdaj o teh stvareh govorimo, da potvarjamo zgodovino. Je res, ne? Se pogledajte, tukaj so pozicije, če vzamemo izkop zakoncev Hribara. Ne. To je skrivnost, ki je bila skratka prikrit grob, ki je bil kljub vsemu znan tako kot vsi drugi grobove. Ne? Če se kmetu pojavi gomila v gozdu, to predvidoma opazi. Ne? Če se strelja tamle okrog Brežic, okrog Krakovskega gozda, tedne in tedne, se to sliši, gomile se vidi. Ali po stare hrastnike. No, ampak pri zakonci Hribar je lokacija bila že nekaj časa znana. Kljub se mu je bila to družinska odločitev, ali bo prišlo do prekopa ali ne. Gospod Peter Hribar se je za to odločil. In potem je nedvomno arheologija tista, ki pokaže stanje skeletov v jami. In ta izkop je dokumentiran in pokazalo se je pač, da je delno fragmentiran moški skelet in ženski skelet samo z lobanjo in stopaloma. Ne. In zdaj
če že so takrat pripovedovali o hudem izživljanju, o tem, kaj vse je, naj bi se dogajalo, a ne? Med vojno, ne? Se pravim, to je začetek leta 44 in veste, predvsem imamo vosovsko poročilo, ki govori o tem, da se bomo te golazni znebili, ne ljudi, a ne, ali pa nič ne govori o krivdi, a ne, in tudi imamo sodno rehabilitirana oba dva in Rada in Ksenijo Hribar. In kljub vsemu se pojavi in Franče Femiško in zanika. Kljub vsemu se pojavi Janez Švajncer in zanika. Eden zanika taka notorična dejstva in prej pa nič ni vedel, a ne, potem zanika. Janez Švajncer zanika arheološki rezultat. To pomeni, da je strašen obup v teh vrstah, ki bi mogli ena čist navadna dejstva sprejeta. Ampak dva sodno rehabilitirana umorjena imata v tej deželi še zmerom ene ljudi, ki jih ne bi pustili pokopati. Jaz mislim, da je to stvar dnevne razprave. Ali smo res država, ki proti mednarodnim obveznostim in proti lastnim zakonom dopušča in kliki, da to dela. Tukaj je vprašanje urednikom, kako je mogoče, da urednik brez sramu, brez pomisleka tako pismo bravca, kontaminiranega človeka, nekdanjega sodelavca pri umorih, brez sramu, brez komentarja objavi. Je to neznanje? Je to nemoralnost? Ne, jaz mislim, da je to držanje za stranjo, ki ima pač dvotretinsko večino, ta hip v parlamentu, a ne, in ki poskuša to oblast za vsako ceno ohranjati. Temelj te oblasti so pa miti, ki jih pa vsak dan sproti prilagajamo, ampak še zmerom jedro mita je zanikovanje, a ne. Ker če pogledamo leto 2009, a ne, se pravi, ko sem jaz leta 2005 prevzel vodenje te komisije vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč, je bil problem razmeroma enostaven. Imeli smo že 600 grobišč, 500, no, takrat za jih je 600 topografsko ugotovljenih in približno 100, ki čakajo na vpisno evidenco, a ne. Takrat je bilo povsem jasno, da je nekaj narediti treba. Strategiji sta dve. Ali postaviš spomenik v Teharjah do konca, spomenik v Rogu, pod Krenom do konca, ali spravni obelisk, ali pa začneš z metodami, kot so v Srebrenici, na Ovčarju, v Ruandi, pod Saharski Afriki, v Južni Ameriki. In kjer v naših medijih tako radi poročajo, z eno tako pieteto, ne? Nedvomno, no, ampak pogledajte, kljub vsemu se je zgodil, da je bil izkop v Konfinu, v Breznu pri Konfinu, je pomenil konc medijskega tabuja. Od takrat naprej, če je prekop, se v njem poroča. Pustimo zdaj finese, kaj se potem relativizira, pa tako naprej. In potem pride tisti 3. marc 2009 vstop v Hudo jamo. Groza, ne? Tukaj bi jaz rekel prst Božji, a ne? Ko je konc, ko so volitve, tik pred volitvami je imel pokojni Andrej Bajuk možnost, da podpiše, da se del denarja prenese iz proračuna na Muzej novejše zgodovine, kjer sem bil jaz direktor in bi lahko to nadaljeval. Ker je stranka izpadla iz parlamenta in ker je Marko Štrovs, ki je bil takrat vodja tega sektorja, takrat nastopal za eno drugo stranko, ne proti Bajuku, tega ni hotel podpisati in smo že pospravili kufre, kot se temu reče. Prišla je nova vlada in se nova vlada odloča. In kar naenkrat se ta denar pojavi na seji vlade. Zakladnica takrat, oskrbnica zaklada je bila Alenka Bratušek. Se pravi, Alenka Bratušek, če malo se tako, da je lahko tudi kljub vsemu se zgodovina igra z nami, malo je prst Božji, da denar, da mi lahko kopljemo naprej. V muzejski svet sta že imenovana kolega Repe in kolega Pirjovc, ki sta pa imela nalogo mene odstraniti potem in pa preprečati
to investicijo v rov Svete Barbare. In to se je dogajalo, to je objavljeno tudi v teh poročilih, ki jih imate tukaj. Vsa korespondenca, kjer je kolega Repe pobesnel, poskušal, čist ponoril, period se mu je potem pridružil, najprej, ko on malo cinca, ne, ampak pa si le komando razumel, pa je tudi hotel preprečati. Tudi gospa Širčeva smo imeli zelo prijazne pogovore, kako to muzej ne more, pa smo je suvereno, da muzej je že marsikaj delal, tudi bazo 20, pa vse drugo v starih časih in da to zmoremo. Ampak ker je bil očitno en koalicijski dogovor, ali je to lahko tudi, recimo, da je gospod Pahor kot predsednik vlade, se malo za to, ampak skratka je šla operacija naprej in ko stopimo v rov Svete Barbare, se seveda zgodi, da predsedniku Tirku uide drugorazrednost, mestni občini uide Titova ulica. Na srečo potem ustavno sodišče razveljavilo to? Ne? To 12. ustavno sodišče Tita odpravi, Tirka odpravijo volitve in pedagogika Hude jame se pa preprosto nadaljuje s temi nesrečnimi gajbicami. Ampak Janković je pa še vedno zmagal, ne? Na volitvah, pa potem bil poražen, ker ni znal sestaviti vlado. Ne? Zanimivo. Ja, to je spet ta občutek Slovencev za demokraturo, kot celo Jankovičevi nekdani sodelavci pravijo. A ne, očitno nam ta firerski tip balkanskega kavboja ustreza, se pravi. Ali malo večji na dedinju, pokojni ali malo manjši, ki nam skačejo tukaj naokrog. Ampak pedagogika Hude jame je, da kaj je tukaj pomembno? Ko žrtve stopijo iz jame, če tako rečemo, ali pa iz zemlje, nasiljo govorenju. Sočustujemo z njimi, ne sočustujemo, jih obsojamo. No, mimo grede, mi smo tudi skupaj z vami posneli dokumentarno oddajo, reportažo. Nedvomno, gledajte, to vse je... Ampak gledajte, te žrtve so še vedno v Hudi jami, ne? Ta hipi razpis za prenos v Krstice. Ampak Rosfrej, ne? Ne, tist ne bo, ti si že ukinjeno. Je že ukinjeno, ja, ampak počak, na vašo pobudo. To je državljanska vojna. Veste kaj, mi imamo, to je državljanska vojna, nevidna državljanska vojna. No, tega se moramo zavedati, teče pred očmi. Janez Stanovnik je zdaj na Poljani rekel, ne identificirati slovenskih žrtev. Vse kosti so enake. Brezsramna, umazana izjava starega politikanta. Grdega. Politično-policijskega politika, a ne? Zakaj? Ko je ugotovil, kakšna škoda se naredi, ko se identificira ta Hribarja, ko se pojavi družina Hudnik, ne slovenskih žrtev identificirati. Da bodo brez imen. On ne praznuje zadnjega dneva vojne. On napoveduje novo ofenzivo o državljanski vojni. To se moramo mi, vsi, ki nas gledate, zavedati. Pred očmi dnevno nam poteka državljanska vojna, v kateri smo tako ali drugače udeleženi. Hočeš, nočeš. Mimo grede tudi novi predsednik borcev Tit Turnšek ne nekako zanika, da se je karkoli zgodilo. Ne? Ja, veste kaj, jaz ne vem, ali je mogoče človek malo ima težave, ali mu je pa naročeno. Ne? Da se pravi, on bolj ekstremno, drugi malo manj. Ne? Mogoče so ti fosilni del Zveze borcev pripravljajo za odstrel. Bomo videli. No in ob tem mogoče bi to prebral, ko se zanika, da se karkoli zgodilo. Maj in juni 1945, to je zapisano v reporteru, kjer tudi vi pišete kolumne, sta najbolj krvava meseca v vsej slovenski zgodovini. Ob razglasitvi miru je komunistična stran pomorila 1% takratnih prebivalcev Slovenije. To je skoraj 15% vseh žrtev druge svetovne vojne. Zato v teh dneh ne praznujemo oziroma se ne spominjamo le 70 obletnice zmage nad fašizmom in nacizmom oziroma osvoboditve. Ne? Potem pa še besedo leta 1949 je Edvard Kocbek v dnevnik zapisal, kako zelo ga vznemirja prebujena zavest oziroma vest. Javno je stisko po dolgem oklevanju upal izreči šele leta 75 v znamenitem pogovoru za zaliv. Pa piše, gledam otroke in strašna žalost mi razganja srce na stotine življenj
teži Kidričevo in Kardeljevo vest in ju ne znemirja. Mene pa tišči k tlom prav ta strahota, da sem slutil njune grehe in nisem nastopil zoper nje. Občutek krivde je neznosen, divji, nepremagljiv. Izpustil je recimo Tita. Kakšna je vloga Tita pri vsem tem? Tukaj je zdaj, če te pojme, a ne, se pravi, 1% pobitega prebivalstva Slovenije v manj kot 2 mesecih v miru je najhujši bratomorni zločin in najhujši zločin nad slovenskim narodom vseh časov. Slovensko ozemlje je največje množično grobišče Hrvatov v vsej njihovi zgodovini. Poboji v Sloveniji in Jugoslaviji so največje morjenje ljudi po drugi svetovni vojni v Evropi. Srebrenica je malenkost, a ne. Ampak to vse je treba v naš in evropski spomin in vsakodnevno zavest ucepati. Taka pričevanje, kot je Kocbekovo, ne, jaz sem objavil enkrat tudi v reportu v eni kolumni pričevanje, pismo ene sestre 2 domobrancev iz septembra Kidriču, ampak glejte, da ima ta moja knjiga, ima zdaj je Titoizem porast nasilja. A lahko samo še eno besedo o Titoizmu, ne? Še tole. Tito na balkonu univerze 26. maja 1945, ne, tole je dejal. Izdejavci ne bodo nikoli več gledali lepih planin in cvetočih polj. Če bi se to vendarle zgodilo, bo to trajalo zelo kratek čas. Ne. Ja, mislim kaj, 15. maja že Hočevar, Franc Hočevar doseže dogovor z Angleži, a ne, in je Tito že vedel, kaj bo. A ne. Ampak ta angleška epizoda je posebna zgodba, oni tudi več kot 2 milijona Sovjetov vrnejo Stalinu, ampak glejte, porast nasilja. Ne? Uh-huh. To, kar ste prebrali, je porast nasilja. So Titove besede napovedale nasilje, ki je, na katerem se je komunizem in titoizem zrušil. A ne? In zdaj bi vam pa gledal to, da je ta moja knjiga zgrajena na osebnih zgodbah. A ne? In tukaj je mnogo pričevanj, ki so taka, da se preprosto to ne da pozabati. Ampak brata Mehle, France in Tone sta se znašla v taborišču v Šentvidu, se pravi, nista šla v Vetrin in sta, takrat je okrog, se pravi, 18. maja je bilo v Šentvidu okrog 480 domobrancev, teh, ki se javijo. One dva delata sta bolničarje pri bivših ranjencih, ki so jih zajeli na Gorenskem in pri nemoglih izlagerja. In pravta, kako gre nama, to že sami veste, kako je v zaporu, posebno tukaj, ko je stalno okoli 20 tisoč ujetnikov. Tukaj so nam pobrali vse, ure, denar, peresa in tako dalje. Skratka, one dva sta že preživela Turjaka. Ne? In tukaj je hujše kot po Turjaku v Šentvidu. 20 tisoč jih je. Ne? To pomeni, ko se tukaj noter znajde še tistih nekaj tisoč vrnenih iz Vetrinja, pomeni, da številka okrog 30 tisoč, o kateri govori Albert Svetina Erno, drži. In potem naprej. Samo enkrat smo bili malo površno zaslišani. Karkor bo naredil terenski odbor, tako bo. Čeprav nisi nič kriv je za dosti, če si nosil švabsko uniformo. Ni sojenja, se pravi, gre za umor vojnih ujetnikov, za najhujši zločin nad zaščitenimi osebami, nad ranjenci, bolniki, invalidi. In drugo, kar bo naredil terenski odbor. To potrjuje to, kar piše Zdenko Roter o Ribičiču, to, kar pišejo vsi. Se pravi, iz podatke o domobrancih pošljajo terenskim odborom, krajevnim ljudskim odborom. In oni odločajo o njihovi usodi. S tem nastane, poleg tega, da v teh umorih so ta prva slovenska divizija Knoja, se pravi, čez 15 tisoč partizanov eksekutira ubijanje dela, umori, a ne? Vsi krajevni ljudski odbori so pa zaznanjeni, kaj se bo s njihovimi zgodilo. In tako to nastane pojav, ki se mu reče Bratstvo krvavih rok. In bom pa dal še bolj nazoren primer, da ni bilo sojenja, se pravi, ne dva, tukaj je le smrt se začne spuščati na taborišče v Šentvidu. In ta dva jo slutita in veste, da je lahko reši samo dobra beseda krajevnega ljudskega odbora, ki jo ni bilo. Imamo pa tukaj avgust, se pravi, 1. avgust 45, Martin Božidar Pleterski pošilja
pismo, ne pismo, pesemco je sinu napisal. In v njej zadnja kletica je, ko očka spet pride, moj mali, to bomo se spet igrali. Vesela boste še Janček in mama s očka doma, ne boste več sami. Ta vers pove, da ne pričakuje smrti in da ne verjame, da je česarkoli kriv. In tukaj prihajamo v tisto, kjer se vračamo k Kocbeku. In ki se vračamo k naslovu te knjige. Poraz nasilja. Poraz tega, da se mori brez sojenja, da se laže o usodi in da se ne pusti pokopati. Nepokopani mrtvi ne dajo miru. Mimo grede niti svojci vedeli niso, da so sploh umorjeni. Ne? No, in tukaj je tisti problem celotne partizanske generacije. Če bodo tako lagali še naprej, bodo šli kot kolektivni krivci v zgodovino. Tistih par, ki se je svoje krivde zavedali, kot Zdenko Zavadlav, kot končno tudi Erno Svetina, so jih v bistvu vrgli ven iz teh vrst. Vsi ostali so pa v enem... No, tudi Kocbekam in kde, ne? No, so pa v enem mitološkem svetu privilegijev in končno ene slabe vesti zakopan. Grozen je pa to, česar se pa končno morajo le ti faloti zavedati, lažnivi, ta laž in ta kri bo šla na njihove otroke. Ne, da bi se za jim maščevali. Sami bodo mogli z lažmi svoje in zločini svojih prednikov opraviti. Ni to enosmerna zgodba. No, slišimo, z lažjo ne skriješ nič. Iz te strani, recimo, ki nekako upravičuje povojne poboje, pa tudi vse od Golega otoka do Reichenburga, slišimo tudi, da je pač z izdajalcem bilo potrebno umakniti na nek način, da ne bi bili nevarni za prevzem oblasti, da so bili nekaj krivi, ker sicer se kaj takega pa še to, da bi, če bi oni zmagali, isto storili, pa da so nekaj podobnega storili tudi v Franciji. Ampak, ne, ko je oblast v Franciji zaznala, da se po določenih mestih dogajajo poboji, maščevanja, je to kot država zaustavila, ne? No. Pri nas pa spodbujala. In v Italiji in v Franciji to počnejo komunisti, ne? Tako kot pri nas. In jih potem normalna oblast ustavi in še tako, gledajte, Edi Kovač je dal to primerjavo, da če bi pobijali tako kot v Franciji, bi mogli v Sloveniji izgubiti življenje okrog 500 ljudi. Ne? Jih je pa 15 tisoč. Slovencev. Ja, druga primerjava, ne, če bi v Evropi pobijali tako kot v Sloveniji, se pravi 1% ljudi v dveh mesecih, bi mogli v Evropi po drugi svetovni vojni pobiti več kot 5 milijonov ljudi. V Franciji in Italiji več kot 800 tisoč. Pa jih niso. Ne? In tukaj ni. Vsa ta, upravičila, ne? Ni. Jaz, hvala Bogu, da zdaj se branijo s tem, se je bilo tudi drugo tako. To pomeni, da se lahko pogovarjamo. Lahko se pogovarjamo, kakšni so Frankovi zločini, kakšni so Stalinovi zločini in kakšni so Titovi zločini. Kaj je državljanska vojna v Španiji, kaj v Grčiji, kaj v Jugoslaviji. To so vse vprašanja, ki pomenijo že razpad tabujev, pomenijo beg pred resnico. Ampak še vedno srajce vrati se v izvirnem jeziku, vrati se Josip Broz Tito. Veste kako, tukaj je leta 2007 je na Hrvaška lepotica pozirala za Playboy kot Titova pionirka. Ne? In ti so imenitne slikce. To je politična pornografija. Ne? Potem je leta 2008 naša Pavlič Pivkova plesala v Kranju. Sodnica, ne? Sodnica v podobni obleki in sicer tista prva gospa je verjeten snemala trezna, ne? Ta mogoče ni bila, ampak spet politična pornografija. Ne? In to, kar doživljamo z določenimi prizori, ne, z vsemi na teh prireditvah, je spet politična pornografija. Ne? Ampak to je treba tako označati, o tem se moramo normalno pogovarjati. Kar delajte to, če se vam lupa. Ne? Kar zastrupljajte svoje otroke z lažmi in s prenevedanjem. Kar, jaz bi temu rekel, ampak živite nevarno, v... nevarno, saj zame, vi imate vnuka tako kot jaz, da mu v osnovni šoli kot pevskemu zboru
pove si, recimo, čez glavo, srajco, kjer je recimo Tito. Ne? Dobro, zdaj je bila pač zvezda. Ne? No, ampak to so procesi, o katerih se je treba pogovarjati. In o tem se, vsem tem se je treba pogovarjati. In boš, se pravi, neverjetno olajšanje se je letos zgodilo, kako neumno izpade ta osvobodilna retorika brez revolucije, brez državljanske vojne, brez povojnih pobojev in tako naprej. In kako pozabljajo poraz titoizma. Leto 90 pozabljajo. Poraženci slavijo svoj poraz. Titoizem je poraz nasilja. To, kar letos slavijo, je nasilje. In če hočemo mi mirno družbo imeti, se pa moramo o tem pogovarjati. In jaz bi rekel, glejte, če grem spet nazaj na knjigo, ne, tukaj ni, to ni martirijska zgodba, da bi samo jamrali, kako je bilo hudo. Tukaj noter je vrsta imenitnih prizorov, ko so se ljudje na vse kriple upirali. Tudi recimo Titova teta, ne? Kako je, je pomagala nekaterim, da jih je Tito na nek način osvobodil. Ja. A veste kaj, se je ta solidarnost, ne, ki je kljub vsemu med žrtvami nastala, tudi končno je na usmiljenje do vseh partijskih morilcev, ki so potem doživljali svojo kalvarijo, kot to, kar je enkrat je Škof Kramber rekel, mučenci vesti. A ne. To je vse more prijeti za njim sočutjem v zavest. Ampak tukaj imamo pa en primer, ne, Doroteje Poljanc, letnik 28, dijakinja, ne, je leta 49 sojena zaradi tega letaka. In je mal daljši, ampak med drugim prav dolga leta, dolga stoletja se je slovenski kmet boril za košček zemlje, kakor daleč segajo zgodovinski zapiski, nam jasno pričajo in popisuje trud in trpljenje in njegovo zatiranje upor. Komaj se je kmet otresel fendalne nad oblasti in odiste in se odiste nekoliko oddahnil, že je nad njega prišel strašen vihar komunizma. Draga mladina, preudari, zasluži si slovenski kmet po tolikšnem trpljenju, ki ga je daroval za košček zemlje, da mu ga sedaj na tako nesramen način iztrgajo iz rok. To je stavek... Nacionalizacija, ne? Kolektivizacija, prisilna oddaja, cel kup najbolj drakonskih mejak, mislim, in ta upor slovenskega kmeta sodi v to tradicijo. Ko letos slavimo ta upor 1515, je ta upor 1945 naprej ravno tak. To je imeniten kmečki upor in ta gospa je bila priprta 30. januarja 49 in potem je bila skoraj dve leti do 2. januarja 51 v zaporu. Dve leti. Za podoben spis je Jože Pučnik dobil 7 leta. Ja, to se pozablja. In tukaj noter imam jaz primer sojenja enemu domobrancu Vinku Teliču, ki ga sicer avstrijskemu državljanu, ki po letu 80 doživi sojenje, kakršna so bila leta 45, brez pravice do obrambe skoraj. In zdaj, če še malo dodam, ko bomo tole preučevali naprej, recimo zdaj je gospod Lelak objavil ta program, edini ohranjen, nam znan trenutno program službe državne varnosti, kjer so skoraj vsi opozicionalci noter. In tam je tudi Ljubo Sirc, akcija Utopista, ne, od leta 70, ta je ukinjena šele leta 90. Se pravi, leta 90 Milan Kučan preko tajne politične policije nadzira človeka, ki je steber svobode, ki je bil obsojen na viteški naslov, ki mu kraljica Elizabeta podeli viteški naslov za razvoj demokracije v vzhodni Evropi. Tukaj so te mere, veste, in tukaj ni nič blizu. Če so ljudje nagnjeni k fantaziranju, če so, jaz bi rekel, k ideološkemu alkoholizmu ali pa drogama, ne, jih bo lahko ta naš sistem, dejansko medijski, politični in tako naprej, drugiral še nekaj časa. Oziroma, Thomas Mann je enkrat napisal, ti lahko prisiliš človeka, da drži stojo, ampak jo ne moreš držati neskončno dolgo. Ne? Tako da mi, ki želimo stati na dveh nogah in normalno sprejemati življenje, lahko z zanimanjem opazujemo del naših ljudi, ki v eni ekstazi drži stojo. In se lahko samo čudimo, kaj so to k trmasti, se itak ne bodo mogli prav dolgo držati.
Več sva govorila, dobro, dotaknili ste se tudi potem še leta 90, ampak zanimivo je tudi to. Tudi potem, to ste vi zapisali v kolumni, tudi potem, ko je Jugoslavija podpisala splošno deklaracijo o človekovih pravicah, ki so jo Združeni narodi sprejeli 10. decembra 1948, skoraj ni bilo člena, ki ga oblast ne bi kršile, ne? Oblasti ne bi kršile, naša slovenska, jugoslovanska oblast. Ne? In potem tu naštevate od svobode govora do lastnine, imeti lastnino, ne? Torej lastninjanje. Potem, če je kdo kaj povedal čez Tita, ja, seveda je šel sedeti, ne? Če je ustanavljal, poskušal ustanavljati neko politično stranko, ja, seveda je šel tudi sedeti, ne? Ampak vse to je po deklaraciji dovoljeno in Jugoslavija je to podpisala, držala se pa ni. Ma, zelo pozno je podpisala, bila je v bistvu proti, ker takrat stalinski krog je bil proti tej deklaraciji oziroma je izsilil, da politične pravice niti niso tako, no, tako zapisane, a ne? Ampak to, kar je tukaj napisano, je en inventar kršenja, ki ga je poskušal gospod Trontelj z kolegi v SAZU-ju sprejeti leta 2009 in je ta titofilni del SAZU-ja to preprečil, ampak v teh šestih letih se je nabral cel kup novih dejstev, a ne, če bi zdaj to šli še enkrat pisati, je še nekaj členov, ki bi jih mogli napisati, ampak vse stvari postajajo jasne. Umoriti človeka brez sojenja, brez česarkoli je zločin. Zaplembe premoženja so zločin, uničevanje zasebne iniciative oziroma sploh ubijanje talentov, razlikovanje ljudi glede na politično prepričanje, vero in tako naprej je zločin. Postavljati novi razred kot super človeka, rdečega nad človeka je rasizem. To je umišljena lastnost, ki si ti poj dovoljaš, da si več vreden kot drugi in zgradiš sistem privilegijev, ki te ločuje od drugih, a ne? Res, da so bili ljudje vsi beli, ampak rdeči so bili malo več. Ne? Potem je seveda eno od temeljnih vprašanj je svoboda gibanja. Ne? Kljub najbolj odprti meji v Evropi proti Zahodu se na tej meji strela do zadnjega dne na prebežnike ilegalne. Kljub temu, da imamo množico, milijon, recimo skoraj gastarbajter Jugoslovani na Zahodu, recimo za slovenske je okrog 80 tisoč vprašalnih pol, se pravi, politična policija oziroma partija poskuša na vsak način preprečati kontaminacijo prebivalstva z idejami, ki jim niso všeč. Potem ta nesrečna zgodba, ki jo kljub vsemu nosimo sabo, je naprimer lažno bratstvo in edinstvo. Ne? Tukaj znotraj jugoslovanskega sistema prav gotovo ni bilo pogojev, da bi Jugoslavija kot večnacionalna skupnost zaživela v eni konfederalni harmoniji. Ne? Se pravi, gre za to, kar je Franci Jeza že pred letom 60 napisal Nova tlaka slovenskega naroda. Ne? Se pravi, vse splošno izkoriščanje. Problem samoupravljanja kot ene izrazito utopične in defektne ideologije sploh ni, da bi jo obravnal, ne veš, kam bi jo dal, ko je bilo toliko neumnosti na okupu, ki so povzročili gospodarsko, politično in kulturno katastrofo, ne samo Slovencev, ampak Jugoslovanov, skratka, cele Jugoslavije pravzaprav. Ne? In to so vse stvari, o katerih bomo mogli začeti govoriti. Ne? In njihovih dolgoročnih posledicah danes. Ne? Ker tukaj bi spet, če gremo na tole, ne, jaz tukaj je, ker gre za gradivo Komisije za izvajanje zakona o popravi krivic in gre predvsem za počutje, kako so se žrtve dolgoročno počutile, kako so bile dolgoročno diskriminirane in izobraževanje in dobiti službo. In niso bili samo žrtve, ampak tudi njihov otroca. Ne? Ja. Se pravi, se je kolektivno okrivilo za nekaj, kar so storili starši ali pa niso storili na vse zadnje. Ampak greh pade na otroke in tako, da se jih izolira. Oni praktično ne vedo drug za drugega, ampak vsa breme stigme pade na njih. Ne? In zdaj je tukaj le nastopa nekaj tisoč izjav tih otrok. Ne? In poglejte, zato je naslov knjige Ni bilo lepo. Eden
od njih je zapisal, ni bilo lepo. Drugi je zapisal, zaznamovani sta bili kot Židje v Nemčiji v času nacizma. Bili so označeni za bele cigane v vrsti za pomor. Vedno in povsod pa so bili zaznamovani in zasramovani kot otroci domobrance. Neupravičeno prikrajšana za temeljno pravico do izobrazbe. Na otroke je to pustilo grozne spomine, ki jih spremljajo vse življenje. Spet imamo opravka z travmo, ki seže do danes. To pomeni, da je naš temeljni sporazum, ki ga moramo doseči, je priznanje resnice. In potem sočutje. Če tem ljudem dovolimo dogovor, če jim omogočamo vsaj nekaj odškodnine, potem smo mi dolžni, da jim prisluhnemo. Mida bova še govorila po kratkih oglasih, prosim. Kaj pa nosiš v vrečki? Ni da ni. V EVE centru se vse dobi. Evo, spet smo nazaj. Z nami je še vedno zgodovinar dr. Jože Dežman. Ob vsem tem, kar ste povedali, vsem tistem, kar se je dogajalo po drugi svetovni vojni, že med drugo svetovno vojno, vse do recimo osamosvojitve Slovenije, seveda se marsikaj krivičnega dogaja tudi zdaj, ne, v demokraciji. Ampak vendarle vprašanje, ki se mi zdi na mestu. Mnogi vse takšne so težnje ali pa želje v zadnjem času pri mnogih, bi se vrnili nekako nazaj v komunizem, nazaj v tiste čase, tudi kakšna stranka bi, ki je v državnem zboru, poziva na revolucijo, jaz pravim, revolucije se vedno kri drži, to je mislim, da tudi pesnica Mila Kačič napisala, revolucijo se je treba vedno bati. Kako vi gledate na to? Ne? Vsem tem, kar vemo, kaj se je dogajalo? No, poglejte, ta relativizacija, jaz sem enkrat gospod Brajnikovo na delu, so se nekaj sprla, mi nekaj ni hotla obljaviti kot urednica pisem bravcev, pa je rekla, meni ni bilo nič hudega v socializmu, meni je bilo lepo. Končno tudi meni je bilo lepo, ne, jaz sem res mu ta privilegij, da je bil stric narodni heroj, ime imam po padlem partizanu stricu, in ko me je režim opazil, potem me je pač favoriziral, da sem bil lahko, pač me so me spravili v partijo, sem bil lahko podžupan, sem bil lahko v vodstvu socialistične mladine. Ampak, pa mi šlo dobro. Ampak, ko sem leta 86 predstavljal eni skupini partizanskih veteranov programa, ne, kaj je treba raziskati, smo se skregali kastrela, ne, ampak jaz sem tist program pelal naprej, in tisto, kar sem videl, sem povedal. Tako enostavno to je, se pravi. In jaz nikdaj nisem mislil, da bo mene vrste grobar komunizma. In, ampak ta hip se pravzaprav v tem grobarskem položaju, ki pa pomeni vrn dostojanstvo mrtvim in njihovim svojcem. Ne. Drugo je pa tole, o čemer se zdaj le pogovarjajo o tej knjigi. A ne. Poglejte, ko so se pogovarjali o zakonu, pravi krivic so rekli, da bo to ene 2-3 tisoč upravičencev. Ne. Ta hip je, jih je 32.187 po v evidenci, a ne, to pomeni 10-krat več. In jaz bi še tako rekel, niti desetina vseh ne bo vložila, ker so ali pokojni, ali preprosto ni zavedanja, a ne, ker ti upravičenci lahko vlagajo samo na komisijo v Ljubljano, a ne, za vse ostale žrtve vojnega nasilja, partizanske v narekovaju, so vse upravne enote odprte, a ne. Se pravi, ni bil. Kar naenkrat je pa to le 30 tisoč, a ne. Tudi število pobitih nam ni bilo znano. Zdaj vemo, da je partizanska ali pa komunistična stran umori brez sojenja več kot 20 tisoč civilistov in vojnih ujetnikov med vojno in po njej. Ne. In da je, na primer, samo v ljubljanskih evidencah UDBE več kot 50 tisoč zapornikov. Ne.
Pregon kmetov je bil tak, da kmet v slovenski zgodovini nikdar ni bil tak stiski kot v 5 letih po vojni. 60 tisoč zaplemb premoženja. Koliko družin, koliko karier, koliko osebnih drama. Ne? Naprimer, na Bledu je en gospod, zelo znana družina, ko so mu zaplenili gozdove, so rekli, ta je mu gozdove, kakor pušelj slepe. On nikdar več ni iz svojega vrtička stopil ven. In koliko ljudi je umrlo od te prizadetosti, koliko, če pogledamo, pobegne iz Slovenije, ali pa je izgnanih, ali pa optirajo za drugo državo, se pravi več kot 50 tisoč pripadnikov italijanske in nemške manjšine in 60 tisoč Slovencev ilegalno beži v smrtni nevarnosti do leta 64. 110 tisoč. Pa 90 tisoč. Kakšna izguba je to? Kdor tega ne vidi, lahko govori, da je živel v normalnem sistemu, pa da mu je dobro šlo. Ampak tudi, če je živel v normalnem sistemu in dobro šlo, postavljam samo eno enostavno vprašanje. V Kranju smo zdaj postavili razstavo gospodje in tovariši, samo upravljanje. V tovarni IBI je bilo okrog 500 delavcev, ki so leta 82 imeli 273 političnih funkcij. Eto, kdor lahko to zagovarja, ni pri sebi. To utopijo. Ta praznina, ki pa vsen goji samo nostalgijo, ni resnega, je pa res, ne, ta, v tej IBI-ju so dobili 140 stanovanj, tok in tok posojil, skratka, vsi so imeli rešen stanovanski program. Skratka, če ti prodaš svobodo za to, da te priklenajo na eno malo boljšo vegetacijo, je to v redu sistem, če hoče biti sužena. Ne. Če pa hoče biti svoboden človek, ki uveljavlja svoje talente, pa je pa v socializmu zanj ga ni prostora. In bom dal eno tako primerjavo, ena gospa Angležina je napisala knjigo DDR, ganz normale sleba, Nemška demokratična republika, čisto normalno življenje. No ja, to je bila država, ki je imela res malo velik štazija politične policije. Ne? To je bilo res malo velik. Ja, to je bila država, kjer je bila ekonomija grajena na strašnjem, je bilo umazano, pa so bili ljudje zastrupljeni, pa so obolevali zaradi tega, pa oblast tega ni hotela videti. Ja, to je bilo res ena normalna država, kjer so pametni ljudje množično bežali na zahod. Dokler jim ne preprečijo to z berlinskim zidom, pa jih pa tam streljajo. Tako normalna država je bila tudi Slovenija. Samo nekateri tega niso videli, ne? Pametni so bežali na zahod. Poglejte, v tem projektu gospodje in tovariši v Kranju je tudi nastopa tudi gospod Franc Puhar, se pravi, bil je politični policij, bil je visoko rangiran gospodarstvenik, politik, potem se je umaknil nekaj v teritorijalno obrambo, potem je pa začel razmišljati. In leta 87 napiše brošurco, pretirano priseljevanje delavcev z juga, razvoj za gospodarski razvoj. Da ta ekstenzivna industrija nima prihodnosti. Ti z nekvalificirano delovno silo, ki potem stane tok in tok, ne moreš biti konkurenčen. In to je vsa zgodba pravzaprav slovenskega samoupravnega socializma. Ljubo Sirc v svojem samoupravna ekonomija v Jugoslaviji iz leta 1979 je vse te stvari miligramsko diagnosticiral, kako bo stvar propadla, samo s citati iz jugoslovanskih časopisov. Se pravi, je bilo to vsakomor vidno, razen teh, ki so bili slepi. A ne? In če imamo toliko slepcev, ki se s tem ne morejo sprijazniti, se pravi, tudi jaz sem mogel spregledati, skratka, če greva to, in je treba se od nečesa posloviti, nekaj je treba odpustiti, iluzije je treba je ločitev opraviti, skratka. A ne? In kdor ustraja pri teh iluzijah, ja, jaz mu nič nisem favša, ne. Pa tudi vas njegov trplenemu prvošem, ampak še eno anekdoto bi rekel, ko smo bili v vzhodni Nemčiji, nemško zunanje ministrstvo eno zelo mednarodno skupino nas povabilo v Nemčijo, da bi videli, kako Nemci se s to zgodovino soočajo in smo bili tudi v Ravensbrücku in tam je ta kustos je prišel iz zahodne Nemčije in rekel, veste, ko je moj otrok šel tukaj v šolo,
hčerka sem jo mogel skozi opozarjati, kaj narobe učijo, kaj ne drži. In potem je ona šla tudi na zahod in je rekel, če nekaj teh sošolcev je šlo na zahod, in je rekel, kdo je šel na zahod, je prišel ozdravljen nazaj. Je rekel, ostali pa živijo trdo v DDR. Ne? Se pravi, v Sloveniji bo mogel prepih narediti svoje, se pravi, čim več ljudi ven poslati, ta odhod mladine ni nobena katastrofa, če se jo lahko kdaj vrnila. Ne? In pa predvsem to jezikovno barijero prelomta. Ne? Tukaj pa vsi naši strokovni kolegi ki in medijski, ki držijo Slovenijo v koncentracijskem taborišču, v Gulagu, Slovenija goli otok, ne? Izoliran od vedenja in vsega tega demokratične prenove, ki poteka po svetu, nosi odgovornost. Ne? Lahko mu to zelo drago še plačali, ampak dokler ostajamo v normalnem okviru, bo tudi soočenje s temi iluzijami zgodovinskimi možno. In če bomo s temi se soočili, bo mogoče tudi teh sedanjih, ki ste jih omenili, malo manj. No. Omenili ste, da bi nekaj stvari povedali tudi v resnici in sočutju. Ja, poglejte, ena od zadev, ki smo mi lanskih že predvidevala, ne, da bo ta zmagovalni deliri potekal približno tako, kot poteka. Ne. Sicer jaz nisem mislil, da v tok reviziji na en stran pa tok tega utopičnega, jaz bi rekel, partizani letijo v nebo, ne, ampak smo postavili pobudo resnice in sočutje. Že ta dva pojma sta osnovna, sprejeti resnico, sočustvovati. In v okviru tega se je zgodilo že toliko stvari, če omenim samo zadnje. Na razstavi v petek v Škofji Loki, ali veš, je bilo več kot pa 300 ljudi, recimo, v prostorih Uršulinskega samostana. Tanja Oblak s temi kleklanimi golobi je bila v parlamentu 8. maja s kleklaricami. Na maši na Brezjah je tudi nastopila Romana Bidermuhovič s to pobudo vse posvojitev. Bilo je cel kup okroglih mis, ki se vrtijo in poradijo ognišče po Eksodusu. 27. maja bo posvet v Filharmoniji, študijski center pripravlja posvet v državnem zboru. 30. maja bo na Zaplazu res spravna slovesnost, kjer bodo iz 28 krajev slovenskega trpljenja z vseh strani prst v eno žaro združili. In potem bodo 13. junija bo en velik dan z to sprkapelco v Kamniški Bistrci mašo pred Hudo jamo in potem bodo pa še te običajne spravne slovesnosti. In to bi rekel je delovanje na enem kulturnem opredeljevanju s kulturnimi sporočili, ki naj zagotovijo en boljši mir, kot nam ga zagotavlja ta to militantno ropotanje, ne, starih sil, bi rekel človek. No, na kolenih imate tudi novo, no dobro, eno leto je že stara, revijo nekako, ki se ukvarja z zgodovino, bomo malce pokazali, to je revija Slo, čas, kraj, ljudje, slovenski zgodovinski magazin, ki izhaja pri založbi Družina. Vi ste odgovorni urednik, pišete tudi za njo. Čem se govorite v tej reviji? No, če vzameva kar to prvo številko, ne? Ja. Vidite, da je na nej neolitski krok ali pa megalitski, ne? Se pravi, imamo nekje pod Krnom eno podobno stavbo, kot je naprimer Stonehenge, samo spoznati jo moramo. Ne? Potem je precej zadev je posvečenih recimo tudi prvi svetovni vojni v obletnicah, potem prispevki v slovanski berlinski zid, ne, da, ker ta zahodna meja, potem, ki je spomenik zmage, se pravi spomenik zmage za leto 90-91, naprimer. Štartali smo pa s tem, da imamo Slovenci neizmerno veliko znanstvenikov, ki razmeroma malo pišejo na popularni ravni. Ne, in to je, skratka, časopis za novo slovensko samozavest, četrtletnik, zdaj ravno čakamo šesto številko, ampak, če pogledamo, se kar naprej, se pravi spet prva vojna, malo več, potem recimo kolega Bonin piše v slovenskih mornarjih, tudi v Beneški republiki, potem so, skratka, tukaj se ta vsebina se kar vrtijo
Eno od zanimivih prispevkov je recimo v tej številki je slovenske zgodovinske dežele, a ne se pravi temelji slovenske državnosti v deželah in tako naprej. Potem seveda smo šli tudi v, poglejte, eno od teh etnogenetskih tem v tejle številki so recimo zgodni Slovani v Prekmurju, se pravi, kdaj pridejo naši predniki sem, kako se bomo soočali s tem, kdo je, pa je Mona, pa je odlikovanja Rupnikova, Leon Rupnik je bil en odličnih, se pravi, habsburških oficirjev, kraljevih, jugoslovanskih oficirjev in potem seveda tudi vodja ali pa odličen komandant domobranske vojske, ki nam pojasnuje, zakaj so partizani imeli končno z domobranci take težave. A ne, se pravi, ena kultivirana vojaška oseba proti revolucionarni vojski. A ne, pa ne, da bi za ideološke kontekste opredelil. In končno, če nadaljujemo, a ne, je v tem zadnjem prispevku, se pravi, imamo pa že ta, to, s čimer so prav začela tudi slovenska partizanska in domobranska vojska, osebnosti različne in tako naprej. Skratka, s to revijo želimo en dolgoročen cikl, če nam bo uspelo spodbuditi, da se pogovarjamo o temah, ki odpirajo slovensko zgodovino, odpirajo jo v dobro, ne v špetirin konflikta. Ne? In s tem, s to rastjo pozitivnih dejstev, ki so lahko skupna zakladnica ali pa kolektivna memorija, prihajamo do te točke, kjer so mi dva tudi načela. Se pravi, ne izključevati, vključevati, je to pozitivna matematika vključevanja in drugo je potrpeti drug z drugim. Mogoče se res ne strinjamo s tem, kaj je kdo bil, pa ga zato še ni treba spominsko ubiti. Ne? Ampak se je treba z njim spominsko pogovarjati in hvala Bogu, da je demokracija, da lahko različno mislimo. Ne? In jaz bi rekel, da smo v uredništvu veseli, da imamo tako lep odziv različnih avtorjev. Zahvaljujemo se seveda tudi družini, ki nas je vzela pod streho. Pod založniško streho in upajmo, da bo ta pogovor o zgodovini, preko tere je živo tudi naprej. No, zagotovo bo še kdaj priložnost, da se srečava takole v tem studiju. Zatokrat hvala za vse, kar ste povedali, pa srečno pot nazaj v Kranj. Tako je, tudi vam hvala za povabilo in upam, da bo tudi vaše delo šlo tako živahno naprej. Hvala. Hvala tudi vam za pozornost in srečno do naslednje oddaje.